današnjem Pomurskem dnevniku poročamo o pokalnem in državnem prvenstvu v motokrosu, ki bo to nedeljo potekalo v Mačkovcih. Žal pa še vedno ni znano, ali se je bo poškodovani, sicer aktualni svetovni prvak, Tim Gajser udeležil kot gledalec ali kot tekmovalec. Več pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o dobrodelnem golf turnirju, o zborovskem bumu, kjer je več kot 5000 otrok zapelo simfoniki, ter o bioplinarni v Lendavi, iz katere se širi neznosen smrad. Pomurski dnevnik vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.